To pot se nam je župan upravičil. In izkoristite ta dan kot ne samo spomin na našega Janeza, ampak kot dan, ko je na našega Franceta. Živim tako, kot plah previd, žulja po roko, moj svet je skrit, Marja odšla, kar brez solza, moja mladost, neka zlata, da bi našla spet pravi most. Zame je grenak, to ime glas in pretrd korak, ki reže čas. Vselil na mir, sanjal večer, z njim trke sanje. Misel na dom, niče nocoj, ni tu z menoj, ni tu z menoj. Dolgo že boli me domotožje, misli ne vedo, nekod nekaj. Želim si dom, kjer polno rožje, bodoče si na tujem sam. Gledam lastovke, ko odletijo in se vračajo domači kraj. Pomiroki, pozdrav z Litvijo, velike ptice me spet nazaj. Pomiroki, pozdrav z Litvijo, velike ptice me spet Lepo pozdravljeni na srednji prireditvi ob slovenskem kulturnem prazniku v občini Bled. Živela vsi narodi, ki krepeni dočaka dan, na koder sonce hodi, prepiri sveta popregnan. Že tradicionalno se zberemo tule pred Prešernovim spomenikom, kjer prestrežemo pohodnike na poti od Radovice do Vrbe. Veterani Vlade za Slovenijo so letos organizirali že 14. pohod spomina in prijateljstva, ki se ga letos udeležuje kar 191 pohodnikov. Čestitam vam, da ste kljub vremenu prišli v takšnem številu danes ljudi. Imamo zelo blizu, pa smo prišli velikih, pa ni prišlo, ker je vreme tako, kot je. Več hudega, tukaj smo, pred zdaj starejšim, posvetnim sodnikom Prešernu. Najprej dovolite, da vam čestitam za slovenski kulturni praznik in se vam hkrati zahvalim za vašo predanost temu prazniku, ki tudi v takem vremenu ne prepreči vašega pohoda in tega, da s tem pohodom počastite ta praznik. Jeziki lažniv obika, jo peljati pred oltar. Bog te oba, verni si ga vsi obljubil,
da ne boš ti druge snumil, niti v mislih več nikdar. Bog te obvar, je srce, ki je gorilo, le za te življenje celo, nikdar več ne bo veselo, kaj je tebi tega mar. Bog te obvar, Bog obvar te zdaj in vidno, Bog obvar te z ljubco čivno, Bog menuro daj posredno, preko kresta pred oltar. Bog te obvar. In kot vidite, ne dež, ne veter jih ne ustavi, kadar se veteran v vrbo odpravi. Tako da jaz sem vesel, da se niste ustrašili vremena, glede na to, da vas je okrog 190, mislim, da ste dokazali, da vam slovenstvo, kultura, slovenski jezik in vrba nekaj pomeni, tako kot nam pomeni to vaše simbolno dejanje, da vsako leto strumno pridete v vrbo. Dobrodošli in še enkrat hvala. Ker narod potrebuje v teh težkih časih vse svoje sile, kličem vse in vsakogar. Če kdaj, v teh časih je potreba, da si zvesto pogledamo iz obraza v obraz, da si sežemo v roke, da se strnemo v eno vrsto. Strahopetec je, kdor zdaj trepeče, da bi se mu ob takem zbližanju morda ne odkrhnila ta ali ona mrvica njegovih strankarskih načel ali njegovega svetovnega naziranja. Je za drugega dekleta, zdaj ljubezen tvoja vnita, jezik ji lažni obita, jo peljati pred oltar. Bog te obvar. Imamo občutek, da praznujemo nekaj, kar nas ohranja, zaradi česar smo stali in obstali, zaradi jezika, zaradi kulture. Tako kot nas ni skozi stoletja ohranjal samo jezik, nas tudi v prihodnje ne bo. Ampak brez jezika nas tudi vse drugo ne bo ohranjalo. Z jezikom se začne in z jezikom se tudi konča. Kadarkoli smo se Slovenci znašli na križiščih zgodovine in se nismo razumeli, smo bili žrtve sami sebe in tistih, ki nam niso hoteli dobro. Takrat pa, ko smo se razumeli, vedno pa smo govorili isti jezik, smo stopili skupaj in naredili velik korak v prihodnost. Tako je bilo tudi pred 25 leti. Obe zgodovinski izkušnji imamo, da se razumemo in da se ne razumemo. Da bi se razumeli, pa moramo najprej predvsem poskrbeti za to, da smo spoštljivi eden do drugega. S tem se vse začne. Zato, spoštovane gospe in gospodje, drage državljanke in državljani, spoštujmo in drugega, negujmo pravico in drugega, da razmišlja po svoji glavi. Poskušajmo se vživeti v drugega. Poskušajmo razumeti en drugega, se pogovarjati in to tako,
da svojih misli ne izražamo na žaljiv način. Ne do tistega, ki pripada našemu narodu, ne do tistih, ki pripadajo drugim. Slovenija bo preživela, če bo odprta družba. Odprta družba pa zahteva svobodnega posameznika, ki se ne boji nič povedati, ker to pove v razumljivem in spoštljivem jeziku. To je dediščina Franceta Prešerna in dediščina njegove Zdravljice, ki je naša himna. Da rojak, prost bo vsak. In da bo med nami vladala sprava. Prešerna pesem naj povsod te v svetu spremlja, saj v prsih bije slovensko ti srce. Med iskrenimi ljudmi se nikoli ne zgodi, da zmaga laž. Pri vseh drugih pa velja, da je nekaj slabega, če preveč priznaš.